Kako je mogoče preživeti z 800 evri plače? Toliko dobi poklicni gasilec Gregor Perme, eden od mnogih, ki prejema tako mizerno plačilo. Kar 90 tisoč zaposlenih v državi prejema minimalno plačo, številni tudi v javnem sektorju. V najslabšem položaju so delavci v plačni skupini J, ki jih očitno nihče ne sliši. Zdaj višje plače zahtevajo cariniki, gasilci, policisti, ravnatelji in mnogi drugi. Kako namerava vlada urediti porušena plačna razmerja med osnovnimi plačami in se spopasti z morebitnimi stavkami in protesti? Jasna Krlič-Vrek. Moja plača je 803 evre, kar je 69 evrov pod minimalno plačo. V bistvu danes, da bi si ustvaril družino s tako plačo, si res ne upam. Še. Zdaj, kako bi šlo, če bi imel družino, otroka, vrtec, se draži so živeti od socialne podpore, z gasilsko plačo, mi je mal sramotno. Ponosen sem, da sem gasilc, vendar me je sram, kakšno plačo imam. Zgodba poklicnega gasilca, ki svoje delo že 6 let opravlja srcem in grenkobo o prejetju plače, je ena izmed mnogih. Po zadnjih podatkih približno tretjina zaposlenih prejme vsak mesec manj kot 1000 evrov neto plače. Zato ni pretirano trditi, da je urejanje plačnega sistema v javnem sektorju prekletstvo vsake vlade, tudi aktualne. Skupni imenovalec vsega tega pa je, da pravzaprav nobena vlada doslej se ni konsistentno, celovito in centralno ukvarjala s sistemom plač v javnem sektorju. Mi smo ga začeli uporabljati v smislu spopada z zaposlenimi v javnem sektorju, namesto da bi bil plačni sistem pravzaprav nekaj, kar bi država, ki zaposluje uslužbence v javnem sektorju, njim pomagala in jih tudi na nek način ščitila. Večina zaposlenih v javnem sektorju s plačami ni zadovoljna, saj so se plačna razmerja med poklici porušila. V preteklosti so bile vzrok za to tudi različne možnosti napredovanja, pa izplačevanje dodatkov na osnovi zakonov zunaj plačnega sistema, s katerimi so si nekateri zagotovili višje plače. Največji problem sistema plač v javnem sektorju trenutno je pač uravnilovka, ki jo povzroča pač minimalna plača, ki sega zdaj tam praktično do 26. plačnega razreda. Kaj bi rekla za nas? Dejansko smo od države pozabljeni, smo tisti del plačne skupine J, tista polovica, ki je pod minimalno plačo. Računovodja 6 je na minimalni plači, pa pokriva celotno ekonomsko področje, vse od plano, analiz, stvore informacije, pomembne informacije za poslovne odločanje. V finančni upravi imate danes poprečno starost 50,9 let. Težko dobite nov kader, ki bo prišel delati s tako nizko plačo, ker vam bo tudi magister prava, ki se bo pri nas zaposlil, začel z minimalno plačo. Vsi poznamo številko 112. Ta človek, ki sprejema klice, ki je pomemben v tej zgodbi, ki posluša, kako ljudje umirajo, je danes na minimalni plači. In ko ga primerjamo z ostalimi dispečerji v javnem sektorju, ugotavljamo, da zaostaja zaradi parcialnih dogovorov zdaj 7 plačnih razredov. Profesor Max Tajnikar trdi, da so se plačna razmerja najbolj porušila v pandemičnem letu 2020. Takrat so te plače v zdravstvu podivjale, rast recimo plač v bolnišnicah je bila 17,7%, čeprav so naredili v resnici za 16% manj storitev. In ko se je to na nek način razvedalo ali občutilo tudi v drugih plačnih razredih, so seveda začeli tudi drugi plačni razredi iskati podobno dinamiko. Plače v zdravstvu so tako žgoča tema, da jo omenjamo skoraj vsak dan. Največ prahu dvigujejo zdravniške plače, še zlasti podatek, da je med 50 najvišjimi plačami v javnem sektorju 48 zdravniških. Na drugi strani pa je podcenjen zdravstveni kader, ki je s plačami v sramoto sedanjemu sistemu. Moja izobrazba je srednja šolska, sem srednji tehnik, tehnik laboratorijske biomedicine. Delam že 5 let v UKC-ju. Moja bruto plača trenutno po novem sistemu je 1203 evre, kar nanese neto brez malce in prevoza okoli 900 evrov. Delal sem v urgentnem laboratoriju oziroma v 24-urnem laboratoriju 4 leta, na kar so ratale na razmere tukaj neozdržne,
da sem preprosto mogel iti. Nekako je zaznati na eni strani to, da so vedno zdravniki tisti, ki želijo več kot ostali, na drugi strani pa neko dvojnost, da pravzaprav je tudi na vladni strani pogosto pripravljenost se dogovarjati o zdravniških plačah, na drugi strani pa ni pripravljenosti dogovarjati se recimo in reševati problematiko najnižjih plač v javnem sektorju in jih postaviti tudi v neko razmerje v končni fazi do ostalih plač. V resnici bi zdravniki ob neki sanaciji zdravstvenega sistema potrebovali drugačen plačni sistem. Zato se včasih jaz čudim našim ministrom in politikom na tem področju, da tega jasno ne izpostavijo. Zdravniška dejavnost je plačana po ceni. Podobno kot recimo v Gorenju so plačani po tem, koliko prodajo hladilnikov, ne pa koliko so stroški dela. Plaz ogorčenja je sprožila tudi ponesrečena oziroma protiustavna premijejeva bombonjera sodnikom in toživcem o dodatku k plačam v višini 600 evrov bruto, ki bi ga prejemali do reforme plačnega sistema. Po drugi strani seveda je šlo tukaj za neko ad hoc akcijo, popolnoma nesistemsko. V tem smislu je bilo pa nezadovoljstvo precej veliko med sindikati javnega sektorja in seveda nekega odobravanja ni bilo, ne nazadnje, to vrsten dodatek nima podlage v nobenem dogovoru, ki smo jih v preteklosti sklepali. Čeprav so njihove plače vsa leta nazadovale v primerjavi s funkcionarskimi plačami in je dodatek tudi upravičen, pa preostali zaposleni v pravosodju opozarjajo na sramotno nizke plače. Skoraj neverjeten je podatek, da strokovna sodelavka s pravosodnim izpitom zasluži malo več kot 1000 evrov in takih je veliko. Če dam primer, mi smo 36. plačni razred, strokovni sodelavec, ki začne, neto plača, imam tudi svojo plačilno listo, ki mi jo ni problem pokazati. Za februar 2022, pred temi zvišanji, ki so se sicer tako poudarjala v javnosti, je bila moja neto plača 1151,73 evrov. Po zvišanjih znaša 1235 evrov, govorim o plačilni listi za mesec december 2022. Je pa v sodstvu, kar vlada skriva oziroma tudi naši delodajalci, 40% več pete stopne kot v drugi državni upravi. Torej pomeni, da je v bistvu zdaj s povišanjem minimalne plače v sodstvu saj 70% ljudi na minimalni plači. Pri novi, torej v bistvu pri dokaj novi strepiski je plača decembrska 782 evrov. Ima konkretno ta gospa ima dva otroka in v bistvu ne vem, kako preživi. Mirno lahko trdimo, da se zgodovina ponavlja, saj vlada, tako kot njene predhodnice, sklepa ločene dogovore z različnimi poklicnimi skupinami v javnem sektorju. Nekateri se iz napak učijo, drugi malo manj. Preprosta rešitev je seveda drugačna plačna lestvica, ki bi se začela z minimalno plačo, ki bi bila tudi vrednost najnižjega plačnega razreda v javnem sektorju, ustrezno seveda tudi naprej plačne razrede v določenem razmerju povišati. Je pa dejstvo, da taka rešitev je tudi javnofinančno dokaj zahtevna. Ta plačni sistem bi v resnici moral zagotavljati, da vse dohodkovne skupine, vse poklicne skupine, ki so v javnem sektorju, pomeni od mogoče predsednika vlade pa do gasilcev, zdravnikov, šolnikov, recimo, v resnici doživijo enak tretma. Ne za priskakovanjem iz nižjega plačnega razreda v višji plačni razred, ampak v resnici iz povečevanja nominalnih zneskov, ki jih dobijo ljudje, ki so uvrščeni v nek plačni razred. Vladna stran za zdaj ne želi v javnosti predstavljati podrobnosti nove reforme plačnega sistema javnega sektorja, temveč želi to narediti v dialogu s socialnimi partnerji, kar je tudi prav. Čeprav so nekateri elementi že znani, naprimer plačne skupine in stebri in vzpostavitev razmerja 1:7 med najnižjo in najvišjo plačo, pa tudi, da bi plače v javnem sektorju postale primerljive s plačami v zasebnem sektorju. Moramo se zavedati, da ne gre za to, ali lahko primerjamo. Mi smo prisiljeni, da primerjamo. Prav zato jaz pravim, da plačne razrede ne smejo biti vezani na delo, morajo biti vezani na delovno silo, tip delovne sile. Staja nek velik nesporazum, da plačni sistem ureja razlike v plačilih.
ljudem. V resnici pa bi plačni sistem moral urejati razlike v ceni delovne sile. Plačno pogajalsko igrišče je odprto. Kako boste igrali obe reprezentanci, bo jasno že v slabem mesecu. Saj napovedi sindikalnih protestov povzročajo negotovost glede ugodnega izida. Ali pa bo kolesarjenje vnovič postalo najbolj priljubljena športna disciplina.